tanesi. O kaleci Petr Brøl Slovenia.
Yeah.
i gospodje. Sekve torej, podletalnico u Planici, Peter Brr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 r
Rezultate smo povedali in seveda še enkrat najbolj, oziroma najbolj smo čakali danes tale zadnji polet in mogoče bi za konec res radi izvedeli, tudi lahko si ogledajo seveda naše gledalke in gledalci vsi, ki seveda obožujejo skoke, tudi razstavo vseh tvojih uspehov do oktobra tule v Nolinskem centru, ampak vendarle, tudi tam je še transparent, na katerem piše, kdaj je bil prvi uradni skok, na domači Bregarci, tam nekje na 25-metrski skakalnici in potem do četrt kilometra, kolikor si tudi poletel v svoji karieri, pa bi poprosil mogoče, da sam na kratko upišeš vsa ta leta. In pa še to povejma nekaj dni prej, pred tem uradnim skokom si tudi prvi skočil, torej dobrih 23 let nazaj. Ja, v bistvu danes se zaključuje moja 22-letna kariera. Bilo je vse od kratkih skokov do tistih najdaljših na svetu. Pot je bila dolga, vesela, uspešna in zelo sem ponosen, da me v takem številu spremljate na zadnjem skoku. Hvala. Peter. Tudi Sandra, to je to še enkrat, torej hvala lepa, Peter, in mislim, da je čas zdaj le še za eno presrečenje. Thank you.
Doma in gospodje, čas je za še en pozdrav za Petra Prevca. Tule pozdrav še enkrat za Petra Prevca. Planico, vedno ko je letel Pero, smo jo slišali.